Snimam že. Čau, Lenka tukaj in sonce se kaže, ne, oblaki ful boljš svetloba naredijo. Vem, da ste včeraj na Instagramu glasovali, da bi raj gledali, da jaz kličem neke creepy številke. Vem, da ste to izglasovali, ampak fora je, da imam jaz trenutno eno kišto od telefona. Resno kišto. Ne samo, da je star, ampak dejansko mi noče sploh klicati kdaj, tako da zaenkrat bomo ta video spustili in bo v bližnji prihodnosti, ok? Torej današnji video, ki je 5 najbolj možen creepy, čudnih, zapuščenih, srhljivih krajev na celem planetu. Prvič, zapuščena tovarna creepy porcelanastih lutk. Te lutke so že tako strašljive in potem gre tukaj še zapuščeno stvar, kjer pride rezultat ven približen tak. Vse to skupaj se nahaja v Španiji, blizu Valencije pa je. Ta tovarna naj ne bi bila v bistvu tako zelo raziskana in poznana, v bistvu zelo malo ljudi ve, kje dejansko je in tudi pač ne izdaja lokacije, ker potem bi bilo še več vandalizma in grafito in kaj smem česa vse. Resno gre za neko hišo groze, zaradi tega, ker je to tronadstropna stvar, kjer lutke ležijo povsod iz porcelana, delno razbite ali pa nepopolne, ali pa samo modeli tega, ali pa samo lasje, dejansko vse povsod in je res strašljivo. Potem je pa baje random razmetano še neko res staro retro pohištvo, pa glasbeni inštrumenti, tako da svašta. Nekdo od teh ljudi, ki je bil tam, poroča o tem, da res toplo odpriporoča komorkoli tja it, ker ne bi se dogajale čudne stvari, ne bi bilo res takrat en kup perutnine in piščancov poklanih tam oziroma celo prevezanih na križe, tako da ne bi bili verjetno neki rituali tam ali kaj, jaz vem, nekdo se je mogel norca delati. Plus ta isti moški je domov vzel eno izmed teh glav od porcelanastih lutk in ga je bilo baje toliko strah in je bila toliko haunted zadeva, da je v bistvu pa jo v bližnji prihodnosti vrnil nazaj. Oh shit. Povelja, otok duhov bliz Benetk. V bistvu, če se ne motam, se ta otok celo vidi iz Benetk. Zanimivo je, ker sem v bistvu že pre italijančnik sem jo imela o tem napisala en cel spis. Skratka, ta otok ima nenormalno grozljivo zgodovino. Že samo oblika od tega otoka, tako en delček je otok, pa je pa zelo tako en osmerokotnik, je bila pa v bistvu karantena in je baje tle ne vem koliko procentov zemlje dejansko iz človeških ostankov, ker vmes je bila tudi kuga in so mogli tam nekak ljudi zakopavati, požigati, kako. Potem so pa pričanja, jasno se mora tudi to zgoditi, da je bila tam tudi psihiatrična ustanova, pričemer je nek od zdravnikov zblaznel, ker so delali poskuse na ljudeh in se je vrgu čez ti stolp dol in je tam umrl in posledično tam straši, valjda. Pa je ne bi bilo ful težko pridati sploh na ta otok, oziroma da dobiš to dovolilnico kot turist in da te nekdo dejansko tja prepelja, traja prej pol leta, če se prav spomnim. Skratka, ribiči, domačini pa ja tja ne želijo hoditi, ker lahko prehiter zahakljajo strnke in kakšne človeške ostanke in kosti, tako da pa jaz sem dejansko tem otoku vsi izogibajo. Tretjič, podvodno mesto, kva? Chichang, upam da, na Kitajskem. Temu mestu, ki je zdaj sicer potopljeno, so rekli tudi Levje mesto, Lion City. Zdaj, kaj se je zgodilo s tem mestom? Leta 1959 so na reki Xinan, se mi zdi, gradili neko hidroelektrarno in v bistvu se je tok te reke tako ekstremno spremenil, da je poplavil to celo mesto. In v bistvu so te ruševine od spod, ki so ostale, sploh niso ruševine, ker je tok lepo hranjeno, ker je lepo zavarovano pod vodo, vse, kar je ga počas zob vode zajeda in to je to, ker na površju bi bil pa veter, pa dež in vse ostalo, tako da mesto je res lepo hranjeno, ko ga vidite po slikcah. Trtič. Več kot 100 let star plavajoč gost. To se nahaja v bistvu toliko bliz Sydney, Avstralije, da si tam pri tej ladji slash gozdu vidiš Sydney. Jasno, ni bil to nekdaj zaraščen čuden gost strašljiv, ampak je bila včas to ladja. Ta ladja, ki je včasih izgledala tako čedna, se je rekel SS Airfield in naplavali jo je pa ta v Homebush Bay med drugo svetovno vojno in obi tam je obstali velike kup teh ladij, ampak ta je res znamenita, ker praktično cel gost raste na nje in je res strhljiva pa tudi lepa, tako da. Jaz sem vedno zmedena glede zapuščenih starih stvari, ali so mi ful lepe ali so mi ful strašljive. Verjetno oboje. Kakšne notranjosti te ladje nisem najdla, sklepam da zato, ker verjetno ni notranjosti, ker če tok dreves gora se sklepam, da je gora samo zemlja, prst in pač ta dreves vam pognala, tako da dvoman, da je tle še kakšna spodna paluba in karkoli ostalega. Petič, mesto Pripjat, to je Ukrajina na meji z Belorusijo in vsi poznamo Černobil, kakšna nesreča se je tam zgodila, kakšno radioaktivno sevanje je še zdaj tam, zato je to zapuščeno, ampak to je zapuščeno na tak način ljudje.
To mestece je nastalo leta 1970 in vse z namenom, da so tam predvsem živeli delavci, mislim, da tam okrog 200 tisoč ljudi, ki so predvsem se ukvarjali s to tovarno in verjete njihove družine. Pravzaprav je to mesto živelo samo 16 let, ker je 1986. leta že prišlo do te nesreče v Černobilu in so mogli vse te ljudi evakuirati, se pravi, življenje tam se je ustavilo, vse je zaraščeno, zapuščeno, gre za mesto duhov, ker radioaktivnega sevanja tam še stoletja ne bo ljudi, ker ni varno. Fun fact tukaj je, da sta med samo temu eventu, ki je prišlo do te nesreče, umrla dejansko samo dva delavca, se mi zdi. Samo, ampak problem je bil, ker so bili 100 tisoč ljudi potem efektirani od tega na tak ali drugačen način, predvsem zaradi sevanja, potem pa da je nekaj procentov več teh rakovih obolenj pa raznih telesnih deformacij. In to je to za danes, hvala, ki ste gledali, jaz upam, da vam je bilo zanimivo in vela isto kot prejšnjič. Spodaj napišite, o čem naj govorim, kar koli misterioznega in zanimivega in tisti komentar, ki bo imel največ lajkov, bo imel veliko, veliko prednosti in da ga obravnavamo naprej. Še enkrat za telefonske številke, kaj bom klicala, koliko bojo strašljive, to še pride na vrsto, saj probala bom, ker zna vedeti, da iz Slovenije to klicati ne bo enako uspešno, kot če bi verjeten iz Amerike. Tako da, to je to za danes, se vidimo naslednjič. Če vam je ta video všeč, prosim lajkajte, naročite se, če hočete vedeti, daj bojo te filmčki vam prišli, pa vsi mi govorijo, da še imam zvonček stisnete, čeprav še jaz ne, kako to deluje, ampak verjetno je dobra stvar. Se vidimo naslednjič, aj čau!